Dober večer. Družbena odgovornost je del krknega poslovnega razmišljanja, kar pomeni nenehne vzpodbude in ulaganja v dolgoročne družbeno koristne projekte, namenjene najširšemu krogu posameznikov. Rezultat tega je tudi Krkin teden humanosti in prostovoljstva, letoš bo že. Tretjič. Postal je prepoznaven, ker kaši so ga vzeli za svojega, dobro pa se je uveljavil tudi v širši javnosti. No več o tem pa bom spregovoril z mojima nocojšnjima gostoma. Elvira Medved, vodja službe za odnose z javnostmi, dobro večer želim. Večer. In pa Boris Dular, direktor kadrovskega sektorja, dobro večer. Torej, v uvodu sem nekako že napovedal, da bo letos tretji teden Krk in teden humanosti in prostovoljstva. Kaj pa je bil tisti ključni razlog, da ste pred dvema leti sploh začeli s to akcijo? Mi smo ugotavljali, da krkaši delujemo na številnih področjih dobrodelništva, srčnega, družbenega delovanja in zjedo se nam je prvo, da Mogoče vse te aktivnosti v enem tednu združimo in da ta duh prostovoljstva nekako zaživi eh, bolj eh, očitno, bolj združeno, bolj eh, skupinsko. No, Rekli smo, mogoče je najbolj, da načrtujemo različne aktivnosti, kjer bi lahko vse to, kjer smo, kar delujemo in vsi ti načini prišli najbolj do izraza. In tako je bilo potem odločitev, da to organiziramo. Ste morda že pri snovanju te akcije, torej prvič, pred dvemi leti, že razmišljali, da bi znalo to postati tradicionalno, ali se je potem to izkazalo, ko ste nekako potegnili črto po prvem krknem tednu humanosti in prostovoljstva? Moram reči, da smo razmišljali, da bi to bil nek bi bolj dolgoročen projekt, torej ne samo enkratno dejanje. Zaradi tega, ker ne zaradi, samo zaradi učinkov, ampak predvsem zaradi tega, da se oblikuje ta kultura, ta, to zavedanje potrebnosti, humanosti in prostovoljstva, ne samo zaradi tega, ker v zadnjih letih zelo izrazito vidimo družbene potrebe po tem delovanju, ampak tudi zato, da se zavest posameznika eh, oblikuje da je v povezavi z drugimi in da se seveda znamo zavedati, da ljudje so ljudje, ki živijo in uh, živijo na obrobju ali pa da imajo težave. In, uh, rekli smo si, verjetno je vsaj en, vsako leto, en teden priložnost, da uh, o tem ne samo razmišljamo, ampak da tudi konkretno nekaj naredimo in seveda, če bo to v naši zavesti, bo ta zavest vplivala tudi na, na, na neko širše delovanje. Če nadaljujem to istočnico, komu pa je prvenstveno namenjena ta akcija? Rekl bi tako: najprej je namenjena poslenju, torej nam, da v bistvu glede na svoje interese, glede na svoje eh, delovanje, ki ga imamo, sicer eh, v skupnosti na različnih področjih dobrodeljstva, eh, da, da se tudi eh, skupaj kot krkaši pokažemo. Na drugi strani ne, je pa sama akcija namenjena. Dejansko ljudem, ki so pomoči potrebni in sicer tako otrok s posebnimi potrebami do skupin, ki so socialno, na socijalnem obrobju. Ali pa imajo socialne probleme, do sicer tudi druga, drugega širšega družbenega delovanja. Kajti, ne gre samo za, za humanost in prostovoljstvo, ni samo namenjeno osko, samo socialnemu, eh, samo eh, res tistim najtežjim problemom, ampak je to širše eh, delovanje namenjeno tudi različnim drugim aktivnostim, tudi na področju gasilstva, športa in drugih dejavnosti. V bistvu vplivamo na to, da se to zavedanje potrebe po sodelovanju in pomoči drugim izkazuje. Zdaj smo slišali o samem poslanstvu te akcije, seveda pa bo za naše gledalce zelo zanimivo, gospod Medvedova, če boste vi sedaj povedali, kako konkretno bo izgledal ta teden od 7. do 12. aprila. No, teden bomo začeli v ponedeljek, 7. aprila, ravno na Svetovni dan zdravja in sicer s krvodejalsko akcijo. Sicer je v Krki več kot tisoč krvodejalcev ampak vemo, da je kri ena od dobrin, neophodno potrebnih, ki jih še ne znamo narediti, zdravilo, ki ga ne znamo narediti, zato širše, smo pozvali širše sodelavce, da se odeležijo krvodoajalske akcije. Potem, seveda, zbirali bomo potrebščine od obleke, obutve do opreme, šol, šolskih potrebščin, otroške opreme in tako naprej. Tudi eh, hrano, gotovo, seveda z, z do, določenim rokom oporabe, potem higijenske pripomočke. Eh, družili se bomo z stanovalci domov za starejše občane in kar iz 20 po različnih posloveni eh, pomagali bomo pri vsakdanjih opravilih, eh, pripravljali bomo različne delavnice, bilo bi in tako naprej. Pripravili smo tudi kulturne programe. Potem družili se bomo tudi z varovanci domov oziroma zavodov za otrok s posebnimi potrebami, tudi od, z odraslimi s posebnimi potrebami. Pripravili bomo tudi različne animacije, od predavanj slikovitih o deželah, kjer ima krka svoje predstavništva, do ne vem, otrok recimo po slika obraza in tako naprej. Potem, seveda, bomo tudi zbirali hrano za živali. Za vse in muce, ki bomo potem podarili za vetiščem. E, skratka, zelo veliko aktivnosti pripravljamo. No, neodvisno od teh vsakodnevnih, predvidenih, usrednjih vsebin, pa bodo skozi celi teden nekatere dejavnosti akcijo spremljale praktično vsebnik. Ja, tako bo kar v dejaljska akcija potekala praktično skozi cel teden, ker ne gre samo za. Lokacije za to bližnjo okolico, na novem mestu, akcija poteka po vsej Sloveniji, kjer ima krka svoje obrate, tudi v Ljubljani in Ljubdobrodu, skozi cel teden. Pravno tako zbiramo oblačila, obutev in opremo, ki sem že, prej, sem že prej naštela, tudi na vseh lokacijah, vsak dan, tudi na mikrolookacijah, kot so recimo dislocirane enote, v Bršljinu, Krka mesto in tako naprej. Pravno tako poteka akcija skozi usten zbiranja hrane. Uh, potem, uh, higijenskih pripomočkov, tudi hrane za živali, skoro vse teden. No, glede na to, da bodo dejansko vključeni krkaši na vseh lokacijah po Sloveniji, no. uh, koliko pa računate, da se bo prostovoljcev udeležilo te, v tem tednu, te akcije? No, mi smo pripričani, da verjetno še več kot lani. Ne? Zdaj je težko v tem mljem momentu že oceniti, ampak glede na recimo samo število prijav za krvodoe javstvo, ki je že preseglo 250 in napovedi glede vseh aktivnosti, o katerih je Elvira govorila, kaže na to, da nekje verjetno lahko računamo tam nekje okrog 800 do 1000 pač sodelov, da so naj bi se vključilo v različne aktivnosti torej odziv bo več kot dober, so morda kakšna področja, aktivnosti, ki so nekako, če se lahko tako izrazim, bolj popularna, želijo sodelavci več sodelovati kot v kakšni recimo drugi dejavnosti? No, nedvomno to, kar je bilo že omenjeno, je največja tradicija krvodajalstva. Dejansko, tam neki okrog, neki več kot tisoč tristo recimo je krvodajalcev in vsako leto dejansko preko osemsto Sodelovce v kripu preprečuje dva do trikrat. In zaradi tega je tudi nekako najbolj izrazito, da vse je krvodajoče, vsak je krvodajec, za njega, sploh ni vprašanje. Pregajanje je samo, ali je trenutek že tak, da, da lahko da, ali so tiste tri meseci ali pa štiri meseci že minili. To to, Drugo, kar se mi zdi zelo pomembno, je, da je en poseben čut do aktivnosti. V teh eh, ali domovih starejših občanov, ali pa recimo v eh, šolah otrok s posebnimi potrebami. Ne. To zavedanje se mi zdi, da je izredno se eh, okrepilo in predvsem to, da eh, dejansko organiziramo vse aktivnosti tako, da naredimo eh, tem otrokom res eh, neko lepo doživetje ki se ga vtisne v spomin, ki jim neki pomeni in tako naprej. In je zanimivo, recimo, tudi sam, ko, ko srečujem, da včeraj počeraj sem se srečal enega fanta in pač iz te šole. In smo se malo pogovarjali, no, in potem on reče, da ja, lansko leto ste bili pri nas, mi smo bili pa v Krki. Pravi, jim je to ostalo spomin, jim to nekaj pomeni. Ne. Mi ne želimo torej, samo organizirati neke stvari, ampak želimo res, da se to, teh gojencev, dotakne in da nekaj konkretnega naredimo. Da ne govorim seveda o teh drugih zadevah. Ker se mi zdi, da pa ta čustvo tudi naraša, to se vidi tudi po tem, kako ljudje se odzivajo v zbiralnih akcijah, ogromno, ogromno stvari se zbere, in mislim, da predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da je kriza v zadnjih letih še bolj jasno pokazala, da ljudje resnično nimajo. Zato je toliko bolj pomembno, da se zavedamo. Vsi tisti, ki imamo, da je tudi naša, ne na zadnje, uh, dožnost, da pomagamo. In, uh, zdi se mi, da uh, to je del uh, kulture, ki se na ta način oblikuje. In zato se mi zdi, da je uh, to zavedanje širi krog, tako v krki, kot seveda tudi uh, širše. Na no, to zavedanje eh, pomagati in ta odgovorna družbena akcija je definitivno pustila svoj pečat tudi pri krkaših, eh, kar eh, in da je že dobro uveljavljena in eh, nekako poznana, bosta potrdila tudi naša dva sogovornika v naslednjem prispevku. Živa prosim, prispevak. Dobrodelnost, prostovoljstvo, zauzetost in pripravljenost pomagati so lastnosti, ki so globoko zakoreninjene v prostovoljcih. Med njimi sta tudi Krkina prostovoljca leta 2012 in 2013, Duška Gorenc in Sonja Muhič, ki podpirajo ta zamisel o Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva. Ja, vsako leto se odrežim sajne eh, aktivnosti, eh, kot mi je pač čas dopuščal, ker letos je vse v dopodanskem času. In se je zato odločila za rdeči križ, za sortiranje oblačil in pakiranje teh prehrambenih paketov. Zakaj je pomembno, da podjetje na takšen način spodbuja prostovoljstvo, se pravi, da nekako angažira vse svoje sodelavce v tem tednu humanosti in prostovoljstva? Ja, zdi se mi pomembno, ker je to družbeno odgovorno podjetje in sem vesela, da sem član tega podjetja, dragaca Pokrkaši, zelo humani, Mislim, dobrodelni, to iz vida mi je svoje sredine. Mi je pa všeč to, da je ta teden humanosti in dobrodelstva za te, da se me prostovoljci med sabo spoznavamo. Da ima podjetje posluh do družbeno odgovornih tem, se zdi pomembno tudi prostovoljcu leta 2012, Dušu Gorencu. Že nazaj smo se spraševali, zakaj, ker taka firma, ki pomaga vsem. Se ne lotiš še enega tazbega projekta, in to je bil zadetek, ko je bilo. Da se tudi Krka mal, eh, bolj nažalost zavzeme na področju humanitarnosti eh, in da drugi ljudje vidijo malo drugače, kar, kar se je do zdaj. Krkina naj prostovoljca si ne zamišlja ta življenja brez pomoči drugim. To je že v meni očitno. To rada počnem eh, v prostem času, se veliko ukvarjam s prostovoljnim delom tu obiskujem v domu starejših občanov določene starostnike, rad to delam, to me bogati, veseli. Tu bi lahko vsak prs se prši in se sits, zakaj, skok, začneš, če malo pogledaš okoli sebe, točno vidiš, koliko ljudi pričakuje tvojo pomoč, če jo lahko daš. Jo pa reč dam, ko dobim. Zato bo tudi v letošnjem Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva daroval kri, tokrat že 115-tič, medtem ko bo Muhičeva pomagala pri Rdečem križu. Iz prispevka lahko zaključimo, da vse to, kar smo do sedaj povedali, drži tudi v praksi. Torej slišali smo, da so kar kaši ponosni, da lahko sodelujejo in naredijo nekaj dobrega. Bodo pa v tem tednu tudi nekatere novosti, ki ste jih upeljali v letošnjem letu? Ne? Da, mi smo se pred pripravo akcije povezali s predstavniki dobrodelnih ustanov. In poprašali, kaj je v bistvu, kakšne potrebe imajo ljudje, konkretno, ker smo želeli nekaj konkretnega storiti, recimo pri zbiranju potrebščin, ne da damo iz omara tisto, kar je staro, kar več ne nosimo, ampak da res damo morda nekaj od sebe, kar imamo preveč in s tem recimo, pomagamo drugim. No tako so nam povedali, da so potrebne tudi didaktične igrače, kot so otroške igrače, knjige, zbiramo tudi knjige. Ki jih bomo potem podarili, hrana. Ljudje nimajo dovolj sredstva, da bi kupili hrano, tako da zbiramo tudi živila, tokrat in higijenske pripomočke. Toliko, no, kar je tega, tako da povedali so nam res tisto, kar, kar dejansko rabijo. Smo se potem odločili, da bomo tudi obvestili vse sodelavce, da zbiramo takšne rečene. No, akcija pa je pa tudi malce širše zastavljena, kaj ti vključili? Vključili so se bodo tudi nekatera druga društva, nekako, v katerih so vaši sodelavci tak, aktivni. Tako, to so društva, ki so krkina družstva, kot je Kulturno-Metniško društvo, kar ka bo sodelovalo pri vseh akcijah, predvsem pri kulturnih programih, ki jih organiziramo. V, v domovih starejših občanov, recimo mešanim pevskim zborom, potem gledališki klub bo tudi gostoval, sicer gledališki klub, domuje v Ljubljani v naših prostorih, tokrat bo pa v enem od domov za starejše občane. Potem vključili so se tudi naši sponzoriranci, krkeni športni klubi, tudi pihalni orkester, kar bo sodeloval s določenimi člani in na določenih lokacijah. No, Krkini športni klubi bodo pa sodelovali s predstavitvijo svojih športnih aktivnosti na dnevu odprtih vrat za zaposlene in naše svojce v soboto, 12. aprila. Skratka, zelo pestro, predvsem pa koristno in dobrodelno bo. Če se malce vrnem na prispevek, v prispevku sta svoje občutnje, svoje izkušnje, svojo vlogo v tem projektu povedala Krkina prostovoljca. To je ena dejavnost, katero zadnji dve leti pač v Krk intenzivno udejanjate. Zakaj ste se odločili, da poskušate med sodelavci poiskati naj prostovoljce? Ja, zaradi tega, ker. Smo bili pripričani, oziroma smo pripričani, da, da ni dovolj, da iščemo samo najboljše vodje, najboljše sodelavce, najboljše regulatorje, marketingske sodelavce, ampak da tudi na tem segmentu, ki ni sicer vezan direktno na delo, je povezan na, na naš odnos do širše skupnosti, da tudi tukaj damo priznanje. Tukaj je mogoče zelo zanimivo povdariti to, da prostovoljci so. Ljudje iz ozadja so tihi, se ne izpostavljajo. Tako da bi celo lahko rekel, da eh, ni tekmovanja za to, kdo bo zdaj to nagrado dobil. In vsakem se mu zdi, da se nič tazga nisem naredil, se to ni pa res nič tazga, če dolujem kredit, se to ni pa nič tazga, če sem aktiven na ne vem gasilskem področju ali kar koli. Eh, no, ampak nam se zdi, da je ta, to zavedanje tudi v, v podjetju da je to pomemben del, sestavni del življenja in ker mi ne želimo biti podjetje, ki je izolirano od okolja, želimo biti tudi tukaj v tem okolju, okolju prispevati na različne načine in mi, kot zaposleni, kar kaži, pa seveda biti aktivni na vseh teh področjih. Zdel se nam je prav, da tudi kot podjetje damo priznanje tistim, ki na različnih področjih humanosti in prostovoljstva torej delujejo. In moram reči, da je to imel zelo lep odziv. In je to, to priznanje izjemno cenjeno. E, tako da, e, reč, da, da, če smo kaj naredili za promocijo in pa za spoštovanje tega dela, potem je to priznanje nedvomno e, tisto. No, priznanja, ki jih podeljujete v Krki, so izjemno cenjena. Izjemno cenjeno pa je tudi to, kar boste sedaj le videli, namreč nadaljujemo pogovor po kratkem predahu. Kohlič je bolečina. Nargestiн S je hitra rešitev pri glavobalu, zobobalu, menstrualnih bolečinah, bolečinah v mišicah in sklepih. Nalgesim S. Hitra rešitev za bolečino. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Redna uporaba bilobila izboljša prekrvavitev možganov in njihovo presnovo ter ščiti možganske celice, vaš um v vrhunski formi. Bilobil. Pred uporabo natančno preberite navodilo, o tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Torej, znova smo nazaj v Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva, se pogovarjamo z gostoma Elviro Medved in Borisom Dularjem. Kako pa skozi leto povezujete vse te dejavnosti in posamezniki, ki so potem skoncentrirano aktivni v tem tednu, o katerem govorimo, letos bo Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva od sedmega do dvanajstega aprila? Naše aktivnosti so določene, so standardne. Posebej moram tukaj povdariti pokroviteljski odbor v osnovni šoli Dragocinjkete in pa Domov starejših občanov. Seveda, poleg tega pa smo nekako najbolj izrazito prisotni, kot sem že omenil, na področju krvodojaštva. Seveda, verjetno bi moral naštet tudi še druge, mogoče najbolj izrazito, kar je bilo v zadnjih, posebej letos, po vseh tehuimah in tako naprej, je področje gasilstva. Mi imamo eh, tudi znotraj Krke prostovoljno gasilsko društvo in eh, številni krkaši delujejo eh, v lokalnem okolju. Da ne govorim potem o vseh aktivnostih eh, znotraj družstev eh, otrok in starejših s posebnimi potrebami, eh, pa tudi Zveda ob različnih aktivnostih, kjer smo recimo, zaprošeni, ker eh, glede na to, da je neko križno obdobje, da, da ni eh, denarja, da ni ne vem vseh različnih eh, zadev, o katerih ljudje govorijo, eh, pa mi mislimo, da sveda, denar ni tisto ključna zadeva. Je. Lahko je včasih v nekem trenutku res eh, trenutek ali pa potreba potem, da se neki prelomi, so da neka finančna sredstva, ampak ključne so potem ljudje. In mislim, da te aktivnosti, ki se odvijajo preko celega leta, vsi ti naši pokroviteljski odbori imajo svoje programe, mesečne, vse skozi se nekaj dogaja, in se mi zdi, da je potem tudi v zavesti teh ljudi, da Krka z njimi živi, ampak ne Krka kot ustanova, ampak Krkaši da smo sestavni del tega in pravzaprav smo tega veseli. Oni so veseli in tega druženja in pomoči in vseh te organizacij, mi pa tudi, ker moram reči, da to delovanje ustazga posameznika bogatim in v tem je pravzaprav vrednost tega. Torej, prav to obogatenje, eh, dati neko jasno sporočilo širši javnosti, je seveda pri vas zelo pomembno. Uvodoma eh, sem nekako napovedal, da akcija letos bo tretjič zelo pozitivno odmevala tudi zunaj. Da rečem, vrat, ker kakšne so vaše izkušnje? Ja, v tem bi verjetno morali vprašati tudi te ustanove, kjer, kjer smo aktivni. No, ampak tako bom rekla po pripovedovanju ljudi, oziroma po veselih obrazih, zadovoljnih, starejših ljudeh, ko pridemo k njim, bi rekla, da so odzivi zelo dobri in da je akcija dosegla nekje svoj namen. Da je temu res tako, bomo sedaj videli v prispevku, kaj ti nekaj odzivov smo res izbrali v ustanovah, s katerimi tesno sodelujete, pa predlagam, da najbolje, da prispevek tudi pogledamo. Upetost novomeškega farmaceuta v družbeno okolje se odraža skozi dolgoletno sodelovanje z mnogimi ustanovami. Med njimi je tudi novomeško območno združenje Rdečega križa, ki ga Krka že veččas podpira. Je tudi že 15 let generalni sponzor in pokrovitelj našega sklada za pomoč ljudem v stiski in največji donator vsa leta, torej zaveda se družbene odgovornosti, ki jo potrebuje okolje in seveda se s svojimi vzgibi dejani prenaša, prenaša ideje in seveda tudi vzor na druga podjetja. Krkin teden humanosti in prostovoljstva je odraz zavedanja družbene odgovornosti podjetja, povdarja Špec Potočarjeva prenašanje te zavesti o socialni potrebi in seveda tudi o pomoči, humanosti, dobrodelnosti in seveda tudi prostovoljnosti, torej prostovoljnost, ki se je s temi akcijami skupaj z nami, organizacijami, za, ki smo humane, humanitarne organizacije, dejansko razširjamo to idejo in seveda zavest o tem, da je prostovoljstvo ena od temeljnih vrednot in seveda pomoč za sočloveka. Osnovna šola Dragotina Keta je s Krko sodeluje že 36 let. Od leta 1978 je namreč podjetje pokrovitelj te šole s prilagojenim programom. Poleg finančne pomoči se nam zdi izredno pomemben tudi osebni stik s člani pokroviteljskega odbora. Člani pokroviteljskega odbora se redno odeležuje naših novoletnih prireditev, potem sodelujejo na naših tradicionalnih kr krkimih izletih v maju kot spremljevalci in kot so organizatori, vodijo različne interesne dejavnosti in pripravljajo predavanja za učence in podobno. Je pa krka s svojimi donacijami zaslužna tudi za večino stvari in dejavnosti, ki jih je šola kupila oziroma jih izvaja kot nadstandard. Tega je ogromno, tako da težko mogoče bi samo izpostavila dvigalo, ki je bilo za nas zelo velika pridobitev, potem multisenzorna soba, ki je tudi zelo uporabna in potrebna za učence, e, igrala, zvonanja, računalniška oprema in podobno. Zadnja donacija, zadnjimi donacijskimi sredstvi smo kupili stroj za obdelavo obdala, lesa v tehnični učilnici, na katerem bodo delali učenci. V bližnjem domu starejših občanov, ki s krko sodeluje že vse čas, so vsako leto deležni njene donacije. S pomočjo katere potem nabavimo ali negovalne postelje ali drugo opremo, kar pač naši stanovalci potrebujejo. Vezni člen med Krko in med Domom pa je pokroviteljski odbor, devet članski, in on praktično poskrbi, da je res ta stik pristen in poteka skozi celo leto. Vsak stanovalec tako prejme rojstno dnevno čestitko. Stanovavke so obdarjene ob 8. marcu z Nagrčkom. Ob novem letu vsak stanovalec dobi njihovo darilo. V razdalevanje teh daril so vključeni tudi člani direktorskega odbora. Poskrbijo pa tudi za številne druge dejavnosti. Je zelo pomembno tudi to, da v tednu humanosti in prostovoljstva se nam pridružijo tudi še drugi prostovoljci iz Krke. Takrat poteka do povdne na en poseben način. V popovdanskem času pa nam pripravijo tudi kulturna prireditev, v kateri stanovalci nad vse uživajo. Torej, kot smo videli v tem prispevku, je Krkino spodbujanje prostovoljstva skozi desetletja obrodilo zelo, zelo konkretne sadove. Če pa se vrnemo malo v sedanji razgled, kakšni pa so rezultati minulih dveh akcij Krkina tedna humanosti in prostovoljstva? Ja, rezultat, najlepši rezultat in največje zadovoljstvo je to, da smo. Uspeli tudi širše med sodelavci spodbuditi to zavedanje o prostovoljstvu, in da smo potem vsi zadovoljni in tisti, ki jim pomagamo, in mi, ker nam tudi to pomeni neko drugo plačo, lahko rečemo. E, v glavnem, rezultati, konkretno, če govorimo o številkah, so pa tako: vsako leto sodeluje, kot je že gospod Duler povedal, okrog 20 odstotkov zaposlenih v Sloveniji pri akciji. Do zdaj smo zbrali v dveh letih 4,5 tone oblačil in obutve, zbrali smo 190 litrov, darovali smo 190 litrov krvi, potem eno tono hrane za pse in muce, družili smo se približno 1800 otroki iz zavodov, varstveno delovnih, potem tudi iz socialno ogroženih družin lansko leto. Skratka, lahko rečemo, da rezultati kar, kar so. Ne. Kaj pa štejete za večji uspeh? Količino zbranih potrebščin in izpeljanih dejavnosti, o čem ste sedaj govorili, ali o tem, koliko ljudi se vključi v ta, vse to? Največji uspeh, kot sem že povedala, je to, da smo uspeli med ljudmi zbuditi to kulturo, spostaviti to kulturo humanosti in prostovoljstva. Tako da težko bi tleh izpostavljala samo en dejavnik, ampak to je dejansko največji uspeh - pomagati tistim, ki so pomoči potrebni. No, in to bo vodilo tudi e, letošnjega tedna, zagotovo, in tudi prihodnik. E, ob koncu pa je nedvomno potrebno povedati tudi to, da bo letošnji Krk in teden humanosti in prostovoljstva nek način malce poseben, kajti v letošnjem letu e, slavi Krka 60 let obstoja. Res je, zato je na nek način specifičen, ampak v bistvu potrjuje tisto osnovno sporočilo da smo kot pravimo tovarna zdravil, ampak smo pa tudi tovarna, ki proizvaja vpliva na to, da se ta srčna kultura odnosov krepi in bogati. In mislim, da je prav tej, tej srčni kulturi Potrebno je nameniti posebno pozornost. Mislim, da tudi 60-letnica je trenutek, ko lahko to svojo srčno kulturo še posebej pokažemo. In mi jo želimo prostovodom, tednom humanosti in prostovoljstva tudi pokazati. Hvala lepa obema za pojasnila, hvala lepa za napoved, da se bo dogajalo v letošnjem Krkkem tednu humanosti in prostovoljstva. Spoštovani gledalke in gledalci, upam, da. In tudi v vas prebudili malo to iskrico te srčne kulture, pomagati tistim, ki so v pomoči potrebnih. In če je v krki dobrodelnost del njihov, naj to obstane in pristane tudi pri vas doma. Priložnosti se kažejo vsakodnevno. Hvala lepa za pozornost.